Prvi kandidat je skrbnik Jurjeve domačije Uroš Primc. Jurjevo domačijo na občinah, ki je v lasti Trebanske občine in je od leta 2000 kulturni spomenik lokalnega pomena, so avgusta prenovili. Domačija je stara približno 250 let, obiskovalce pa popelje v življenje pred več desetletji in celo stoletji, saj njen najstarejši del izhaja iz leta 1508. Drugo ime je Aleksander Zupančič, ki po 6 letih zapušča javno podjetje Komunala Brežice. Pred njegovim prihodom je podjetje poslovalo z več 100.000 evri visoko izgubo, pod njegovim vodstvom pa so začeli poslovati pozitivno. V podjetju vsako leto izvajajo več kot 30 družbeno odgovornih projektov za ozaveščanje uporabnikov, pohvalijo se lahko tudi z nazivom najboljšega zaposlovalca leta v Sloveniji. Tretji predlog pa je Franc Martinčič, priznani šentjernejski vinar in trsničar, ambasador cvička pa tudi član Evropskega reda vitezov vina. Bil je ustanovni član tedanjega društva vinogradnikov Dolenske. Dejaven je tudi v družbeno-političnem življenju. S svojim znanjem in nasveti rad pomaga svojima sinovoma, ki nadaljujeta vinogradniško tradicijo, pa tudi drugim vinogradnikom. Martinčič je hkrati častni občan Šentjerneja.